Drage gledalke, dragi gledalci, karta, ki ste si jo zamislili, karte, ki ste si jo zamislili, več ni na moji mizi. Priznajte, da sem uganil, katero karto ste si zamislili. Zdaj, kako mi je to uspelo, o tem bomo govorili v nadaljevanju. Danes pa bi vam rad predstavil knjigo Spotikanja o sreči, avtorja Daniela Gilberta. Knjiga seveda govori o sreči, govori o tem, kdaj smo ljudje srečni, kaj vpliva na to, ali smo srečni ali ne. Govori o tem, da je sreča zelo subjektivna zadeva. Recimo nekaj primerov iz knjige, primer siamskih dvojčic, ki sta zraščena z glavami skupaj in večina ljudi misli, da seveda nista srečni, ampak ona dve sta srečni in ne bi zamenjali z nikomer drugim. Ne želita si operacije, ne želita si, da jih kirurgi ločijo. Ali pa recimo primer starejših ljudi, en lep primer je v knjigi, kjer so v domu za starejše občane polovici stanovalcev dali v sobo rožo, sobno rastlino in so jim rekli, da so oni odgovorni za zalivanje te cvetlice. Drugi polovici so pa tudi dali v sobe rastlina, sem so rekli, ne jo pustijo primeru, da bo že osebje zalivalo rastline. In kaj so ugotovili? Smrtnost v skupini, ki ni zalivala cvetlice, je bila za 30% višja kot v drugi skupini. Torej, eden od dokazov, da smo ljudi bolj srečni, kadar lahko vplivamo na okoliščine, kadar imamo pod nadzorom svoje življenje, recimo to je eden od dokazov. Potem so takšni primeri, recimo primer gospoda, ki je bil po krivici obsojen na smrt in je v trenutku, preden so ga obesili, rekel, da je to najsrečnejši trenutek v njegovem življenju in primer lastnika, recimo velike korporacije ameriške, Kodak, Eastman Kodak, ki je naredil samomor, star nekaj čez 70 let. In očitno bo večina rekla, kako ni bil srečen, se je veliko ustvaril v življenju, naredil je stvari, po katerih se ga bomo vsi izvedno zapomnili, ampak je v tistem trenutku, se pravi, sam se odločil, da bo končal življenje. Knjiga je psihološka, veliko razmišljen o tem, kaj je sreča, kaj je potrebno za to, da smo srečni, kaj vse vpliva na to. Sreča je tudi zelo, zelo subjektivna zadeva. Ljudje smo zelo slabo si zapomnimo stvari v preteklosti. Recimo, daj pogledamo te karte, kaj sem jaz v resnici naredil s kartami, kako sem ugotovil, katera je tista karta, ki ste si jo zamislili. Trik je zelo preprost. Jaz sem zamenil vse karte, ki so bile na mizi. In seveda med temi vsemi kartami sedaj tudi vaše karte. Ni, ampak vi drugih kart niste opazili, opazili ste samo tiste karte, tisto svojo karto ste iskali. In recimo, pogosto, ko ljudi vprašaš, a je bilo recimo boljše včasih v socializmu kot danes, mnogi rečejo, ja, včasih je bilo boljše. In eden od razlogov, da dejansko iskreno verjamejo, da je bilo to tako, je, ker ne vidijo v tistem trenutku vseh kart. Vidijo samo tisto področje svojega življenja, ki je bilo včasih res boljše kot danes, ne vidijo pa recimo tega, kar se dogaja danes. Tudi, če beremo stare knjige ali pa se ukvarjamo recimo s srečo, v vseh knjigah piše, da so otroci poredni, ne, in da so bili v prejšnjih generacijah veliko bolj pridni in vsi se vedno spominjamo starih dobrih časov, ampak vse generacije se spominjajo starih dobrih časov. Jaz sem prepričan, da se bomo nekateri spominjali tudi teh kriznih časov in jih bomo čez 20 ali pa 30 let označili kot stare dobre čase. Torej, če želite res izvedeti, kdaj smo ljudje srečni, pa kaj moramo narediti za to, da bomo bolj srečni, potem vam svetujem, da preberete tole knjigo Spotikanja o sreči. Bogatejši boste, bolj boste razumeli, kaj se dogaja v resnici z nami. Ugotovili bomo, boste, kaj ena zanimiva še stvar, ki piše v tej knjigi, da smo ljudje edina živa bitja na tem planetu vsaj, ki lahko razmišljamo o prihodnosti in si predstavljamo prihodnost. Večina recimo živali tega ne uspe. Torej, želite biti srečni, mar ne? No, preberte eno knjigo o sreči.